Ja, tekma nije bila nekega naboja, to se tudi vidjelo na igrišću, nije bilo nekega, neke maksimalne borbenosti. Tako smo odigrali jedni drugi po prijateljsku tekmu. Vseeno mi smo zmagali in vedno lepo zmagati. Nas je liga, to se hitar konča. Isti poskus po sredu, da pa zaključimo zmago in se spočujemo pred nadaljevanjem treningov, ki se začnejo 2. maja. Kako ste zadovoljni s celotno sezono v enem gledano? Sezono sem apsolutno nezadovoljen, pričakovali smo vsi ligu za prvaka, tudi tako igrali veći deo prvenstva, kako sam že to se povedao, nismo imeli dovolj sreće. U zadnjih sekundah prav tako našu igru je popolnoma zadušio odhod Vena Harmasona i što neki drugi mali dejavnik smo prirodili do tega da to pač te lige za razvrstitev, ali nič za to Šentjur se mora dignuti i naslednji sezonu spet zaigrati kako zna i se zapet boriti za ligu za prvaka. Se z vašo ekipo že pripravljate za naslednjo sezono? Kako? Kako sem povedal, v sredo zakonča prvi, za nas prvenstvo 2-10-2-11 in za drugim oziroma 3. majem se nadaljuju treningi s temi igravci, ki bodo ostali, s tistimi, ki bodo prišli na probu ali pa pisali pogodbu in predvidom ali bomo nekje do 15.6. trenirali in potem, ko bomo pač zvedeli, kakšna liga je v drugi sezoni, koliko je ekip, začetek, pač določili avgustovski začetek treningov.